Zdaj, dobrodošli v zadnjem delu oddaje. Ceca, srbska turbo folk pevka, bo imela otvoritveni koncert na Kurentovanju, ki je osrednji pomladni kulturno-etnografski festival nacionalnega pomena. V studiu je pevec zabavne glasbe, eden najbolj popularen praktično pop izvajalec v Sloveniji, Jan Plestenjak. Dobro večer, hvala, ker ste prišli. Vse o glasbi, o okusih se ne razpravlja, seveda, ampak... A spara zdaj na srbsko turbo folk glasba na začetek Kurentovanja, etnološki festival? Mislim, jaz sem ustvarjalec, ne? In jaz pa meni velik spoštovanje do vseh, ki ustvarjajo muziko. Jaz vem, koliko je treba emocije dati in ljubezni v to. In seveda tukaj ne ocenjujem slogov ali pa jezikov. Imam spoštovanje, ne? In zdaj jaz ne vem, kdo je tukaj organizator, ne poznam tega primera. Zdaj, če je privaten organizator, se meni zdi popolnoma prav, da zbere, kar hoče. Vse smo na trgu, ne? Če pa zadi? Zdaj pa seveda, če so pa občine organizatori, jaz ne bi rad zdaj ta primer, to je splošno, ne? Če so pa občine, pa neki zavodi, kjer je pa slovenski davkoplačevalski denar, pa mislim, da vsak mora sam razmisliti, a je to prav ali ne. Meni bi se zdel zelo narobe z nekim zakonom ljudem govoriti, kaj morajo in kaj ne. Zdel bi se mi zelo izpod časti, ne. Uh-huh. Ampak zdaj, verjetno pa, če bi v nekem javnem sektorju najemali za davkoplačevalski denar tujce, ne vem, a je to v policiji ali občinski delavci, ne. Kar se dogaja, ja. In bi za isto opravljeno delo bili mogoče celo še več plačani, po moje bi se pa res zgodila kakšna ulica, ne. Tako da, mislim, da imamo ogromen mladih glasbenikov. Jaz res osebno nimam nobenega problema in nisem pravi naslov, da bi zdaj tukaj vem, ampak glede, ko pogledamo te festivale, tudi občinske in tako naprej, to se dogaja na Ptuju, ja. Polovico je večinoma hrvaških glasbenikov, a je premalo dobrih izvajalcev v Sloveniji? Ne, ne. Tukaj tudi slovensko muziko zelo radi poslušajo ljudje. Jaz mislim, da še vedno slovenski izvajalci prodamo ne večkrat. Tukaj gre za mogoče včasih kompleks majhnosti enih ljudi, ki odločajo. A ne? Ampak to je vse slovenski problem. A ne? Najbolj navaren je, če zaradi kompleksa majhnosti pozabiš na to, na svojo esenco, ne? Odkot si, ne? Ampak namest, da bi nosil s ponosom, ne vem, jaz pa prihajam iz Svete Trojice in bi nosil to kot generalski čin na rami, raj pobegneš od tega in bi bil rad vse drugo kot si, ne? Ampak to ni problem samo v glasbi, to je problem v vseh stvarih, ne? Ena taka kolektivna zavednost in odgovornost se ne zgodi samo v glasbi. Lejte, recimo, mene zelo moti, da iPhone nima slovenski meni. In če ga naslednji ne bo mogel, ga ne bom kupil. Ampak zdaj bi nekdo to razlagal, aha, zdaj bom pa jaz iz kompleksa rekel, ne, ne, se vse in se znam angliško, ne. Seveda znam angliško, ampak se mi ne zdi prav. A ste imeli kakšno ponudbo za duet s kakšnim popularnim pevcem? Ne, želijo pevci hrvaški z mano duete. Ampak jaz bi želel, da v slovenščin pojejo z mano, ne. Ker delam za ta trg. In se mi zdi to prav. Drugač, vsak zbira svoj jezik. Jaz ne vidim problema, ampak velikokrat je ta izbira mladih slovenskih glasbenikov, ki pojejo v tujem jeziku, je beg spet isti, kot sem prej rekel. Beg pred samim sabo, ne? A je z besedo spoštovanje tako težko imeti besedo ponos? A mora biti ponižnost, ne? Ne prestajate na ta kompleks majhnosti? Pa... Jaz mislim, da si največji, tako kot sem prej rekel, če gojiš svojo esenco, če gojiš jezik, na katerem si se dojil celo otroštvo, ne? Takrat si največji. Ampak zraven moraš biti pa tudi odprt. Meni je enkrat mama dala za rojsten dan, takrat se mi je zdel to čist brez veze, bil sem star 12 let, ne? Vrbinčev slovar tujk. Se jaz rekel, jo, jaz bi kakšno igračko ali nekaj, ne? No in je not napisala, moj ljubi Jan, naj ti bojo tujke znanke, a ne spremljevalke. In s tem je ona povedala vse. Treba biti odprt, treba biti spoštljiv do vseh drugih zvrsti. Treba je poznati, ne biti ignorantski, ampak gojiti svojo esenco do maksimuma in takrat si lahko najbolj prepričljiv. Ne? In zdaj, če sva govorila zdaj o
Meni je mogoče malo žal, da ste omenili balkanizacijo, ker imamo anglizacijo. Ne? Isto velja za to, seveda. Ki je mogoče veliko bolj agresivna. Ne? To, kar dela anglosaški trg, najprej s tem, da so globalno lastniki vseh digitalnih platform, praktično vsem razen Hispanosom pa njim, praktično vsem, celemu svetu usiljujejo svojo kulturo in je to neka kolonizacija brez enega ustreljenega metka. Ne. Ampak mladi se tako hitro navzamejo in tistega prvega, te balkanizacije in tega amerikanizacije. Ni, to jaz da ne vidim problema. Ne uživajo, uživajo tudi v slovenskem. Mi dokažemo na slovenskem trgu, da jaz recimo v letu in pol, ko imam turneje, prodam 150 tisoč kart. Po Sloveniji? To je nor procent. Ne. Se pravi, zdaj pa nekomu paše ena druga muzika, nekomu ta muzika paše. Mislim pa, da recimo, kjer je pa država zraven, ne? Zakaj recimo ne bi bilo mogoče na radiju Slovenija en kanal, ki bi vrtel samo slovensko muziko, pa rečemo to, široko, mainstream pop kulturo, ne? Ne sem segmentirano, ne? Jaz mislim, da bi bil izjemen uspeh. Mogoče se tega kdo boji, ne? In tukaj bi bila ena pomembna naloga, recimo, zdaj pa ljudem nekaj usiljevati, pa govoriti, kaj je prav, se mi zdi pa čist narobe. Kakšen pa je slovenski jezik? Jaz dobim kakšen demo posnetek, kdaj, tudi v hrvaščini, češ, da je to bolj žameten, bolj speven jezik, da lažje steče z jezika, da je slovenščina preveč robata. To je beg. Uh-huh. Beg od lastne nesposobnosti. Ne? Težko je napisati lepo besedilo. To pa je težko, ne? A zdaj pa pobegnemo v drugi jezik, kjer smo manj samokritični, ker se nam v angleščini zdaj vse super zdi, ne? Ampak verjemite, v angležu se pa to nov tok super zdel, ne? Tako da, generalno ta zavest, jaz ne rad govorim samo v muziki, že to, da nekdo gre v Trst na kavo pa reče, koliko je boljša, kot pri nas. Zakaj je boljša? Ali pa gre recimo v Umak, pa Novi Grad na morje, pa se pa hvali, jaz pa ne hodim v Slovenijo na morje, jaz pa grem na Hrvaško. Strunjan ni dovolj dober, ne? Morje je pa popolnoma isto, ne? Ta del Istre je popolnoma isto. Vi znate uživati v teh koških slovenske zemlje, v teh utrinkih, ne? Jaz uživam v tem in to me hrani in me polni. Nisem pa slep za vse, kar se okoli dogaja. Jaz poslušam tudi Billboard lestvice, ker me zanimajo trendi. Ampak najbolj me pa zanima, kdo sem jaz. In zdaj lahko posiljujejo od medijev do organizatorjev z ne vem kakšnimi formami tujimi ljudi, ampak človek je tukaj zrastel nekje globoko v svojemu genomu začut ta ritem, to melodiko in na koncu bo to zmagal. Ne? Jaz bi sam rad, da ne bi preprek nam postavljali mogoče ali državne inštitucije, tukaj so pogrnali vsi, levi, desni, zgornji, spodnji, srednji, vsi so pogrnali na tem terenu. Da ni več kvot, kaj mislite o kvotah, tudi na silo, da bi zdaj, a so v redu kvote za zaščito slovenske glasbe? Jaz mislim, da je to neumnost, jaz mislim, da posiljevati ljudi, kaj ne vrtijo, meni je to izpočasti. Jaz mislim, da bi to moral vsak sam čutiti. A ne? Ampak seveda, Slovencu, zdaj mogoče enemu uredniku, tam je težko priznati, da je en drug, tam 30 km v stran je pa frajer, pa ima tri hite. Ne? To je težko priznati Slovencu. Ne? Ja. In kle se potem začnejo lomati stvari. Ne? Se pravi, a je ta slovenski ponos otaval ali se je samo nekam skril? Kako je s tem? Jaz mislim, da je to žerjavica, ki je nihče ne zna do te mere pržgati, da bi en lep prijeten ogenček gorel, ne? Ne? Absolutno pa tukaj nobenih omejevanj, kakršnih kol, mi moramo biti odprti za vse, ne? Kolikor sebe ceniš, te bodo drugi cenili? Vse to sem jaz rekel. Imate te izkušnje? Ob spoštovanju pride ponos. Ampak to velja za vse stvari, od politike, ekonomije, vseh stvari, ne? Mi pa imamo zmeri v paketu spoštovanje, ponižnost. Jaz to ne razumem. Ne? Ko ste napisali Moja dežela, tisto pesem. Ja, mnogo let nazaj, mnogo. Kako je to nastalo? Oh, kje se pa spomnim, 500 pesmi sem napisal. Ne vem, kako je to nastalo. Ampak absolutno je meni inspiracija druženje z ljudmi. A veste, mi Slovenci smo v bistvu ruralna dežela.
In s tem ni nič narobe. Zakaj na jih to biti urban? Vse urbanost je tudi super. Jaz osebno imam raj ruralnost, ker sem rad v naravi, dobro, salamco se nareže, kozarček vinčka se spije. Ne? In stalno se mi zdi, da neki segmenti, ali so to uredniški, ali so to tudi politični, hočejo to stran odreniti. Spet isti problem. Ne? Majhni ljudje hočejo biti pomembni. Zakaj? Ne? Tako, se pravi, Slovenija, vse te vrednote, ki so vas hranijo, vas... Ma najlepšo deželo imamo. Mirna je, varna je, jezik prekrasen. Peleš se v eni uri v hribe. Ljudje, ne vem, hodijo vsak let v Toskano, Južno Francijo, pa jih vprašam, a si bil že na Kozjanskem? A si bil na Goričkem? A si bil v Brdih? Nimajo pojma. Ne? Ja, mi želimo tudi širiti, ne, odnos do te tradicije, tudi do slovenstva. S tem upam, da ni nič narobe. Gospod Plestenjak, ba je nas gledajo tudi po podeželju, se slišal, pri vas doma tudi. Ja, seveda nas vsi to gledajo. Ampak še eno stvar, uprostite, da vas prekinem. Zdaj sem se spomnil. Kako je recimo, pa jaz imam zelo rad trubače, ne? Moj pokojni oče je bil tudi Srb, ja. Jaz imam rad to muziko. Ampak, če pridejo trubači, rečejo v Ljubljan, to je etno. Ja. Če pa pride naša harmonika, je pa to kmetija, ne? No, in zakaj tudi to ni etno? To je tudi zame etno, recimo, ne? Sam ta odnos spremenimo in bomo vsi srečni in zadovoljni in brez krčev. Ja. Ja, hvala za ta ne? Široka, drugačna razmišljanja, gospod Jan Plestenjak. Veliko koncertov. Hvala. Ljudje čakajo, da naredite spet kaj novega. Hvala, ker ste prišli v oddajo. Hvala spoštovanim gledalkam in gledalcem.